Tukaj le sta dva člana družine Kosmač iz rokodeljske delavnice Kosmač iz Tržiča. Izdelujejo 70 različnih izdelkov, tukaj je samo nekaj od teh. Ne? Gospod Kosmač, lepo vas pozdravljam v naši oddaji. Najprej bi vas vprašal seveda o začetkih, kako ste se odločili tako stvar delati, potem pa vam pa počas pokazala, kaj vse vi izdelujete. V tržiški zgodovini Viktorja Kragla sem videl čevlarsko svetilko. To je to? To je to in to me je tako navdušilo, da bi rad jo naredil in sem šel v tržiški muzej, tam sem si jo ogledal in čez kakšne 3-4 mesece nam je uspelo to svetilko narediti. Pred koliko časa je to bilo? To je pred 12 leti. Pred 12 leti? Pred 12 leti. Takrat sem bil še zaposlen v Iskri Kranju. Aha. No, od takrat naprej me je pa to skozi bolj privlačilo in izdelki so se vrstili drug za drugim. Če povem o tej čevlarski svetilki, v sred imate svetlobno telo, sveča. Sveča, prej je bila petrolejka lahko, aha, in svetloba, ki jo sveča daje, se skozi 4 steklene krogle, napolnjeno z vodo, projicira kot steklena krogla napolnjena z vodo, deluje kot leča. Torej, dejansko dobimo svetlobo 5 svečk. Svečka, ki sveti navzgor in skozi vsako to kroglo. S pomikanjem krogle navzgor ali pa navzdol dosežemo, da osvetlimo katerikoli mesto na mizi. Ko ste vi prišli v staro čevlarsko delavnico in ste na sredi zagledali kroglo oziroma čevlarsko svetilko, vam je ta pokazala socialni in kvalitetni položaj. Mojster je ponavadi sedel pred največjo, pomočnika malo manjšo, če je pa ler poba, ki je ponavadi sam pometel, sedel za tako svetilko, je bilo pa to posebno priznanje. Odlično. No in z te čevlarske svetilke so se vrstili predmeti. Najprvo pastirska sončna ura, to je poseben košček lesa. Aha, to bom takole prijel. Ja, poseben košček lesa. Senca, mi se obrnemo proti soncu in senca te paličice pokaže na vznotrenem delu dopoldanski čas, na izbočenem delu popoldanski čas. Kako uravnavamo uro? Da jo pogledamo prvo našo uro in paličico postavimo v tisto luknico, da nam pokaže isti čas. Vsake 14 dni zaradi položaja sonca napram zemlji moramo to paličico premakniti. Kako je nastala ta sončna ura? Pastir, ki je bil na planini, je rabil 3 čase. Prvič, zjutraj, kdaj mora iti na pašo in je slučajno stopil pred bajto in moj senca se je obrnila na en kamen. O, to se moram pa zapolniti. Opolnek je prišel vačen domu, je spet stopil na kamen in je videl drugo senco na drugem kamnu. In prišel je do zvečer, spaši domov, še ta tretjo in je tako dobil dejansko njegov čas, ki je bil potreben. Pastirji na veliki planini so še celo tako imeli te širokokrajne klobuke, da so na klobuku imeli zareze in senca nosu je pokazala, koliko je ura. In ta ura, ki jo je naredil pokojni Jurij Humer pred prvo svetovno vojno, to je bil pastir, rokodelc, Tausend Kisler so mu rekli, se je izgledal, upazoval cerkveno uro in je naredil to sončno uro. Dejansko je to edina slovenska ura, ta pastirska sončna ura. Kaže 5 do 10 minut natančno. Gospod, kaj bomo pa danes videli, kaj boste danes pri nas delali? Pri nas pa delam pisave. Kaj so to pisave? To so posebne paličice za ozajšanje. Pastirji, ki so se vračali z velike planine v jesenju domov, so dekletom poklonili 2 trniča. Sirasta oblika ženskih prsi. In v to sirasto obliko je s palčico jo je vtisnil svoj pečat. To je eno najstarejših ljubezenskih daril na slovenskem. Če je pastir poklonil svojemu dekletu 2 trniča, je bo to znak, da se bo ta vzela, ljubezen je trajala, če je pa dal samo enega,
jo je pač omaleževal, ker ne poznamo žensko samo z eno prse in je bilo ljubezensko razmerje prekinjeno. To je ena najlepša, kako bi rekel, slovenska značilnost.